Drage gledalke, dragi gledalci, dobrodošli ponovno v naši družbi. V oddaji Moja zgodba govorimo o stvarih, ki so v Sloveniji še vedno velik tabu. Danes je v moji družbi Maja Klemenčič, s katero bova odkrito spregovorili o šizofreniji in alkoholu. Pozdravljeni, Maja. Torej, šizofrenija gre za eno izmed težkih duševnih motenj. In vi ste se z njo srečali precej mlada. Kaj se je takrat pravzaprav dogajalo? Ja, v bistvu, prvo kot prvo imate prav, ne, šizofrenija je ena izmed najtežjih bolezni duševnih. Preden sem jaz to pogruntala, je mogel dosti časa preteči, da sem jo občutila na lastni koži. Drugače pa zbolela sem pri 22. Kaj se je dogajalo? Praviloma, nič groznega, kar bi normalen človek mogoče dal čez, jaz pa sem lahko temu nagnjena in sem utrpela psihozo. Ne? Ampak pri šizofreniji je tako, se pravi, sam si tudi nagnjen k temu, pač veliko teh raziskav kaže, da je to tudi genskega zapisa šizofrenija, ampak gre se za to, da so meni fantje malo zafrkavali, sledili, bila sem mlada, malo so me pofotografirali in v moji glavi je zrastel neko prepričanje, da me bojo ubil, iz tega je nastala psihoza, da me lovi mafija, zapirala sem se v stanovanje, skratka tipični znaki psihoze, da imam čip ugrajen, da mi prisluškujejo, da me lovijo. Šizofrenija je itak 10 vrst, nekateri imajo samo prisluhe, pa nimajo psihozo, oziroma imajo psihozo, ampak imajo v smislu prisluhov, nimajo nekih blodenj, jaz sem imela strašne blodnjene. In takrat, ko so vam v bistvu postavili diagnozo, kakšni so bili občutki? Kaj so bile tiste vaše prve skrbi? Ja, glede tega moram reči, da sem v prvi vrsti sem zelo hvaležna očetu, ker je dosti odprt glede tega in je rekel, že preden sem zbolela, rekel, veš kaj, imajo tep mogoče malo tekočina možganih na robe teče, tako je karikiral. In on je bil že a priori temu ful odprt, ker smo se že s tem srečali enkrat, ena soseda je imela take in drugače težave. In v bistvu, ko sem bila v bolnici, pa ko me je nati prišel pogledat, nisem čutila tiste stigme, glih zaradi njega, ne, no, in meni se zdi to pri duševnih bolnikih zelo pomembno, ker stigma je blazna. Mislim, ljudje, ki imajo duševne bolezni, ne povejo, ljudje, ki so na antidepresivih, ne povejo, ki imajo diagnozo, skrivajo in to je zelo narobe. Recimo v bolnicah imaš, preden greš ven en teden, vsak dan po eno uro, prav skupino, kjer te pripravljajo, ko boš prišel ven v okolje, da se ne boš počutil stigmatiziranega, ker bojo pač vsi vedeli, s kje prihajaš. Bil sem v polju in to je stigma. Ne? Zdaj omenili ste že torej psihiatrično bolnišnico. Kdaj ste pa bili sprejeti in kako dolgo ste bili tam? Ja, jaz sem sprejeta pri 22 letih, leta 2008. To je bila psihoza, ki sem jo utrpela, ki je bila zelo huda. Noter sem bila 2 meseca. Ko sem tja prišla, pa če sem vsa zblojena šla do policije in sem jim tam rekla, da me bo mafija ubila, da me sledijo in ne vem kaj in da bom naredila samomor. In je policaj malo zastrigil z ušesi in je videl, da to pa neki ni glih normalno in rekel, a bi šli vi tja, kjer so zaščitene priče, ne? Mislim, on je meni poklical rešilca, ampak jaz sem dejansko mislila, da grem tam, kjer so zaščitene priče. In sem se znajdla v bolnici, prve 2 dni sploh nisem vedela, kje sem. Ostala sem 2 meseca noter, po psihozi se zelo dolgo poberaš, jaz sem se še 1 let, pa potem tako samo od sebe poberala, ker gre za poškodbe možganov, gre za poškodbe centrov na nek način, ki jih pač težko razložiš, razen če ne tega ne doživiš. No. Zdaj me ljudmi nekako velja prepričanje, da so šizofreniki nasilni, agresivni. Se je tudi pri vas to odražalo? Ja, nažalost, šizofrenija, ne bom trdila, da ni res, ker v bistvu, če želimo to stigmo nekako razbiti, je treba resnici pogledati v oči. A ne? In sicer veliko šizofrenikov je agresivnih, med njimi so tako imenovane usiljene misli. Te usiljene misli so pač lahko agresivne, pride do tragedij. Največji procent, zakaj se sploh tragedije dogajajo, recimo je prišel moški, pa je pobil otroke v vrtcu, pa je mož dal nož, pa je zaklal ženo in tako naprej, in tako naprej. Potem pač vidiš, da se to piše bivši ali duševni bolnik ali psihični bolnik.
ljudje ne jemljajo zdravila, ne? To je prvi problem. Zakaj ne jemljajo? Ravno zaradi stigme. A ne? Ker ljudje pač, joj, pa na tabletih si, pa ne smeš to, dejno, ti si bil v polju. To vse ljudje želijo zatuškati, a ne? Se pravi, pod proprogo spraviti. Zdravile imajo ogromno stranskih učinkov, težko jih je prenašati, najraž bi videl, da bi šel dol, ker je včasih tako težko, da si misliš, da se ti bo zmešalo, ampak treba je to jemati, treba je redno psihiatru hoditi in če bi se samo to upoštevali, mislim, da bi primerov in teh tragedij padel za 50%. Zdaj prej ste omenili, da ste policistu dejali, da se boste ubili. Pa ste kdaj bili pripravljeni to storiti? Ja, takrat, ko sem imela psihozo, je bilo tako hudo, zato pa je psihoza za mene nevarna. Jaz nisem agresivna navzven, jaz, če se znajdem v psihozi, položim roko nase. Tak je moj profil, moja osebnost in mojega karaktera in so me pač tudi ocenili. In jaz sem takrat mislila preprosto, če me bo že oni ubil, se pa že raješ sama. Ne? In sem si v bistvu cigaret sem si ugasila na roki, imam brazgotino na roki. In jaz mislim, da če me takrat policaj ne bi poslal v polje, jaz bi se sigurno kaj naredila. Ker jaz sem bila žal resnično prepričana, da me bojo ubil. Na konc, čez par mesecev, ko sem vam prišla, nač od tega ni bilo res. Ne. Zato so te bolezni, zato je treba skizofrenijo zelo resno jemati. Torej, vi ste ves ta čas primorani jemati terapijo, zdravila? Jaz jemljam zdravila že 12 let. Po njih sem se močno zredila, to je dejstvo. Leni smo, schizofreniki, apatični. Če imamo tisto fazo, ki nimamo psihoze ali pa je vse v redu, mislim, jaz sem že kar dosti časa že stabilna za voljo zdravil. Imamo pa druge, tako imenovane negativne simptomatike, to so pridruženi simptomi in ne, nismo funkcionalni, polno funkcionalni, no. Pač smo bolani ljudje smo v bistvu. Ampak vi ste poleg tega imeli še eno težavo in to je v bistvu alkohol. Ja, zbolela sem se pravi pri 22-ih in jaz sem že po srcu ful dobrovoljček in rada sem žurala. In mene se takrat soočila, še danes se spomnim, ker sem sedela na skupini v polju, ker smo imeli obravnavo, pa smo se pogovarjali, pa tako destigmatizacija, pa je rekel zdravnik, en je vprašal, rekel, a jaz enega piva, pa dva ne smem, pa je rekel zdravnik, lahko pomočite ustnico, to je pa vse, kar lahko. In takrat sem si mislila, Madonna, to je pa hudo. Jaz nikoli nisem imela težave z alkoholom, da bi bilo kakršnokoli prekomerno konzumiranje, ampak seveda mladi ga žuramo. Ne? In ja, jaz kljub temu sem par let, kljub temu, da sem imala zdravila, tudi pila alkohol, to je zelo pogosto pri schizofrenikih, da si živčne težave lajšajo z alkoholom. Kombinacija antipsihotikov in alkohola je usodna, lahko nehaš dihati, jaz sem imela težave, meni je počela žila v glavi. Težke poti so za mano glede teh zadev. No. Zdaj omenili ste že nekaj ovir, s katerimi se srečujete. Na kaj vse pa je v bistvu vplivala bolezen v vašem življenju? Ja, dejstvo je, da se grdo rečeno na nek način za mene pri 22 letih življenje končalo. Ker v bistvu jaz sem izgubila in prijatelje, in službo, vse, kar je pač pomembno, in zdravje, in šola, vse je šlo. Ker sem bila tudi diagnozirana s kognitivno motnjo, kar pomeni miselna motnja in mi je bilo tudi odsvetovano, da ne bi kaj študijem nadaljevala, ker nisem bila sposobna primer sedeti za mizo, koncentracija več kot v podnu, pa še kronična anksioznost. Po drugi strani pa mi je, mislim, nek konc življenja definitivno, ker to je težka bolezen, vpliva tudi, da ne moreš služiti, nimaš denarja, si na socialni podpori, se zapiraš, nimaš za kavo, nimaš za nič in si socialno popolnoma izključen. Jaz sem v tem primeru najdla internet, ampak po drugi strani se mi pa zdi, da mi je bolezen, men osebno sem, verjam, da marsikomu ne, ampak jaz sem to srečo, mi je prinesla blagoslov in sicer, če jaz ne bi utrpela te schizofrenije, jaz ne bi nikoli postala slikarka. A ne, umetnost, jaz sem se v to vrgla, ker mi je takrat prišlo na pamet, pa čelo življenje sem rada ustvarjala in sem zagrabila to priložnost. No. Se pravi, ste si na nek način predpisali svojo terapijo? V bistvu, ja. Ja, v bistvu. Pomaga, pa zelo rada to delam, mislim, sem že celo življenje sem bila umetnik in v bistvu, kakor da je bilo usojeno, da tako pride in še psihiater mi je rekel, ma, vi imate en blagoslov pa eno prekletstvo, ne, schizofrenija je prekletstvo, blagoslov pa da ustvarjate, tako da.
Zdaj, v začetku pogovora ste mi dejali, da ste torej šizofreniki leni in ravno zaradi tega ste imeli težave tudi z iskanjem službe. Ja, blazne težave. Pa ne toliko zaradi tenobe, kot v bistvu zaradi nekega čudnega funkcioniranja možganov. In sicer dolg časa je trajalo, da sem jaz ugotovila, da sem jaz problem, ne pa delodajalec. In sicer zelo neproduktivna sem bila v službah, na voljo sem bila sicer dela samo z osnovno šolsko izobrazbo, kar pomeni monotona dela in proizvodna. Meni se je blazno poslabšala anksioznost, bilo je tako hudo, da sem na poti službe šla direkt v polje, ker me je tako hudo prejela anksioznost, da tudi na avtobus nisem mogla iti. In imela sem ful težave in v bistvu dokler mi ni psihiater povedal, da ne kar lepo ostanem pri svoji umetnosti in pozabim na službe, ker ta bolezen je toliko kompleksna, mi pač rečemo pacijenti, da pač ne moramo delati, ampak psihiatri pa to veliko bolj poznajo. No. Gre se tudi za to, da veliko schizofrenikov dela samo za določen čas, 4 ure na dan, dočim več niso sposobni. Tako zdaj, vi ste ene torej izmed redkih, ki odkrito govori o tem. Verjem, izmed vaših zapisov sem zasledila, da ste tudi govorili o mobingu, ki ste ga doživljali v službi. Ja, seveda. Takrat, ko si še nisem mislila, da ne bom nikoli že delala, ker še ni bilo čist jasno, da bom samo s slikarstvom se ukvarjala, sem par let iskala službe in sem tudi malo na črno delala, malo priložnostno. Nikje sem se tudi redno zaposlila, pa sem potem hitro dobila odpovedi, ampak definitivno je resnica, sicer eni pravijo, tega se ne sme delati, ampak dela se. In sicer sem bila na zdravniškem pregledu, pa je bilo vse v redu, pa sem jih hotel že zaposliti. Na konc naslednji dan me pač niso in nisem vedela zakaj, ker smo bili že vse zmenjeni. Enkrat sem temu hotela prijeti do dna, sem bila precej jezna in mi je direktor kadrovske oziroma tam tista, ki je bila odgovorna za zaposlovanje novih kadrov, povedala, da pač zato, ker sem bila v polju, a ne, pač me ne bojo zaposlili. Enkrat je en direktor celo rekel, da on ne bo tvegal scen v svojem podjetju. Tako da gre za zelo velike stigme in čeprav se to ne sme delati, samo vsi vemo, da se. No. V bistvu zdravniki dobijo tvojo kartoteko in se hitro vidi, kje si bil, pa da si bil v polju. Ne. Zdaj prej ste mi povedali, da ste torej, ko ste prišli iz psihiatrične bolnišnice, ostali brez prijateljev. Ne. Kakšna je bila sicer podpora, ne vem, družine? So vas vse tisti? Je ta bolezen je meni v bistvu uničila. Moja dva starša sta ločena, mama pa oče, jaz živim z očetom, tako da tudi z njem sem živela potem, ko sta se ločila, tako da je bil oče moj skrbnik. In v bistvu meni je ta bolezen res uničila, zelo dobro uničila odnos z očetom, ker žal mu to ne gre za zamert, ampak določeni ljudje teh bolezni ne razumejo. Se pravi, bi jih razumeli, če bi jaz delala scene, če bi bila skozi v bolnici, če bi se to nekaj otipljiv ga lahko videli. Tako pa pač vidi, da sem konstantno lena in da nič ni od mene in to je konc. Za njega, za očeta in za mojo družino je pač dejstvo, da sem jaz lena, da nisem nič bolana in da dokler sem lenuh, si tudi nobene pomoči ne zaslužim. In meni je tako vse, ker sama živim s to boleznjo, ampak žal je zelo pomembno pri družini, da da pacijentu podporo. Jaz jo nisem imela in še zdaj jo nimam, ampak sem pa že toliko delič napredvala z vsem in z umetnostjo in z prepoznavanjem znakov in z vsem, da kar dobro sama furam. No. Zatorej, znašli ste se v umetnosti, ja. Pa se da s tem sploh preživeti? Ja, jaz lahko. Zopet ne, imam srečo napram ostalim, ker jaz sem natančneje slikarstvo, pa pravljico še pišem, pa tudi skulpture delam. Umetnost je izjemno težko prodajati. Ne. Dor ne verjame, ne proba sam. Še posebej za visoke zneske, to je zelo težko najdeti kupca, ampak moram reči, da tako, ko sta me tista dva navdušila, ko sem že povedala, tisti tipi, ko so me napsihirali, eden je bil podjetnik, eden je bil pa umetnik, to dvoje sem združila. In v bistvu imam tudi žilco za prodajo, imam žilco za, da se sama znam spromovirati, tako da se živeti in moja velika ambicija je tudi samo od tega živeti. Ne. Pa sicer verjetno imate različne dneve, različna razpoloženja. Kako potekajo vaši dnevi? Ja, največkrat mi je tako, da takrat, ko pride tist mrak, ko mi mrak na oči pade, jaz temu rečem, tako se to sliši,
nisi sposoben ničesar. Se pravi, cel dan bi samo ležal, na cigaret van hodil, mogoče bi kaj pojedil, kakor neke vrste neka depresija. V bistvu si totalno nesposoben. Karkoli te kdo prosi za narediti, se ti ne da. Včasih ti je še težko še spojsle ostati. Potem so pa v redu dnevi, ki pa ne sledu, ne ni česar o psihizofreniji, pa so pa spet drugi dnevi, ki pa mogoče malo prihajajo usiljene misli, pač misliš, da te zasledujejo, da ta poštar, ki je tole pošto prinesel, pa ker ti je tak stavk rekel, to so oni njemu rekli, da ne reče in take kolobocije se začnejo v glavi dogajati. In takrat pač sledi dolg mail mojemu psihiatru in on prebere mojo vojno in mir, tako pač on reče. In potem se ponovat konča z višanjem zdravilno. Čeprav jaz do zadnjega momenta upam, da je to resnica, ampak žal ni resnica. Torej, slikarstvo je del vaše terapije, tudi konstantno sodelujete s psihiatri. Kaj še je pa tisto, kaj vas recimo osrečuje, pomirja? Ja, imam mucka, Feliksa, in sicer ta mucek je prišel črno-bela domača mačka, pravi, da je to angleška mačka, no, črno-bela. Prišel je 4 leta nazaj pred moja vrata kot mladiček in to je bilo eno posebno doživetje za mene, ker jaz si nikoli nisem upala imeti živali, ker ipak samo socialno pomočjo, mislim, stroški, veterinar, kje pa, ampak se je tako zgodilo, da sem se zaljubila in sem ga sprejela in nekaj najlepšega je, da ker sem skozi sama, nimam partnera, nimam otrok in sama sem 24 ur na dan v svojem stanovanju ali v življenju in ta mucek je meni največje veselje, res. Neko živo bitje in v bistvu res imajo ljudje prav, da dor ne proba živeti živaljo ali pa metrat žival, ne bo nikoli vedel. Zdaj omenili se, torej nimate partnere, nimate otrok, pa je v vas ta želja, da bi si nekoč ustvarili družino ali vas zadržuje vaša bolezen mogoče? Ja, v bistvu nikoli nisem imela niti priložnosti proba, da bi rekla, imam pa za sabo toliko in toliko resnih zvez, ker pri 22 letih se je vse ustavilo. Takrat je zavesa padla dol. In takrat sem jaz ratala sama zaprta v svojem stanovanju. Brez službe, brez vsega. In sem celih teh 10 let posvetila temu, da pač razvijam svojo umetnost. Da je, če nimaš denarja, ne moreš hoditi na dogodke, ne moreš se socializirati in tako naprej. Seveda imam željo, če bo nekoč naneslo, pozdravljam odprtih vrata. Nikoli pa ne moreš vedeti, kako se pa bo obneslo, ker schizofreniki, jaz sicer osebnostne motnje nobene nimam, ampak nekaterih tudi imajo še veliko drugih pridruženih diagnoz. Osebnostna motnja, potem tudi narcisoidne motnje in tako naprej. Partnerstvo je ipak en zalogaj, ne. In lahko si ful zaljubljen, lahko se imaš najbolj rad na tem svetu in kemija je laufa in vse, ampak mogoče, če nisi sam sposoben tega voziti, ne veš, tega pa še ne vem, bomo videli. Zatorej, glede na to, da odkrito govorite o tem, imate veliko kontakta z ljudmi, ki doživljajo isto kot vi, pa ne upajo na glas pregovoriti, tega več, kot si dejansko mi mislimo. Ja, zelo veliko več in predvsem ni fair do ljudi, ki so bolani in jemljajo velike, visoke doze zdravil, ker ta zdravila vplivajo. Jaz sicer nimam blazno visoke, imam polovično od najviše možne, ampak so nekateri, ki imajo 3, 4, 5 zdravil predpisanih in jih to v življenju overa in se slabš počutijo in se zredijo in mogoče doma imajo kakšen konflikt, pa si mislila, da ona sem malo zaspal, pa se je mami drla, pa to, ali pa je prijatelj rekel, greva na pijačo, pa nisem mogel, pa sem skenslo, pa vse skup zavijajo v en celofan in to mene jezi. Jaz bi rada videla, da ljudje iskreno ob tem spregovorijo, lej, ne moram, jaz sem bolan, imam te in te težave, pri meni je treba biti pozoren pri temu in temu, zato jaz v bistvu sama odprto o tem govorim, ker če bi se kdaj poslabšali, da ljudje vejo, kako reagirati, ker jaz sem takrat, kot sem omenila, 2008, jaz sem si skoraj življenje vzela in jaz tega res nočem in po drugi strani pa, a veste, tako, ko sem jaz, jaz gledam pogovorljiva, odprta, normalna, urejeno, zgledam zrihtana, ampak kaj je pa res schizofrenija in kaj so res psihoze, so tisti ljudje, ki jih vidite med klošari, med brezdomci, ki so, ne vem, masturbirajo, so pourinirani na drogah in takih se družba izogiba, ampak to je to, to je bolj duševna bolezen, o tem moramo govoriti.
Saj imate tudi še dodatne strahove, vožnje z avtomobilom. Kaj vse še je tisto, kar Ja, jaz sem še negativno simptomatiko in sicer jaz se z avtom ne moram voziti, ker imam klaustrofobijo. To je ta negativna simptomatika, ki spada med to schizofrenijo, ampak to so fobije, ki so v velikih primerih so neozdravljive. No? Fobijo se zelo težko zdravi in sicer v avtu dobim občutek, da sem zaprta in da ne moram pobegati, ampak to še nekako zdržim. Največji problem je, če avto zavije na avtocesto. Tam pa boh ne dej, ker enkrat sem že skoraj ven skočila in takrat me pa ful popade. Pa recimo visoka nadstropja, če neko nadstropje više od tretjega, četrtega štuka, peti štuk, ne moram gor niti slučajno, ker se mi noge začnejo tresti, vrti se mi. Pa je zanimivo, ker sem bila jaz včasih adrenalinski odvisnik. A ne? Jaz sem v bistvu jahala konje, galopirala, smučala, šli smo v Gardaland, bili smo v Orlando, v Miami, ko sem bila v srednji šoli na največje roller coaster, smo šli, zdaj pa ne zmorem niti drugega nadstropja. Tako da psiha, ne, bolana psiha pač. Ampak delujete tako pozitivno, to ja. Vas je verjetno naučilo življenje. Če pogledate ves čas nazaj, kaj vas je torej življenje naučilo, da ste danes to, kar ste? Da moraš vedno verjeti vase. Vedno, vsak izmed nas ima neko tisto vero vase globoko, ki se svet sesuje, pa si ne pusti, da bi sam nad sabo obupal in to je to, kar je treba obdržati. Jaz mislim, da je to ključ do uspeha, zaradi tega, ker ljudje bojo slej ko prej takšni in drugačni obupali nad tabo, sam pa ne smeš nad sabo nikoli. Vedno moš vedeti, kdo si, pa tudi, če cel svet reče, da ne. Danes so zagotovo v najini družbi tudi takšni, ki se srečujejo z občutki, ki ste jih opisovali. Kaj bi jim želeli sporočiti? Ja, najbolj problematično je, v bistvu poznam duševne bolnike, ker je tukaj tudi simptom samo zanikanja, a ne, se pravi, to je en izmed zelo prepoznavnih znakov, da duševni bolnik zanika svojo bolezen, ker pač te blodnje so tako resnične, da ti ne moreš vedeti, da niso res, a ne, in veliki jih potem opuščajo zdravila, krivijo situacijo, da niso bolani. Jaz bi jim samo svetovala, da ne se začnejo o tem izobraževati, da ne redno stopijo stik s psihiatri, ker niso vsi bav. Veliko psihiatrov je zelo človeških, ker si bojo s tem več kot pol prehranili trpljenja za naprej, za to boleznjo. Maja, jaz se bi vam na tem mestu zahvalila, da ste si vzeli čas, celo premagali en strah in ste z avtomobilom prišli do nas. Želim vam veliko uspeha na vaši ustvarjalni poti. Hvala, ker svojo zgodbo delite med ljudmi. Okay. Vam, dragi gledalci, hvala, ker ste bili ponovno v naši družbi. Vidimo se prihodnji četrtek, do takrat pa ostanite na BKTV.